Bodi to, kar si, ne to, kar okolica pričakuje od tebe. V oddaji Klepet ob kavi si to upamo. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Z zanimivostjo sem ugotovila, da več kot celic je v našem telesu bakterij. In za zdravje našega telesa od mnogih svetovalcev, strokovnjakov v naši oddaji Klepet ob kavi v petih sezonah ste že slišali, kako je pravzaprav temelj našega zdravja črevesje oziroma dobra urejena prebava, dobro urejena presnova, kako se tukaj vse začne in vse konča. Nekateri navajajo, da se v črevesju nahaja več kot 80, nekateri 70 odstotkov imunskega sistema, drugi pravijo, da se tukaj tudi tvorijo različni hormoni, nekateri pravijo tudi, da več kot 80 odstotkov bolezni izvira iz črevesja, naše črevesje pa je povezano tudi z našim psihičnim zdravjem in stanjem. Zanimive vsebine, no še več takšnih in seveda tudi rešitve zanj pa nam posreduje Sanja Lončar. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Vse več se govori o črevesju in prav je tako, kaj ne da? Ja, končno smo dojeli, da je boljše rešiti osnovni problem, kot reševati tistih 80, ki nastanejo, ko enkrat zgubimo na tej fronti, ki rečemo črevesje. Samo črevesje je precej dolgo, zasede veliko v našem telesu, ampak še vedno se mi zdi, da si premalo predstavimo vso to delovanje, ko rečeš človeku, kako pa je s tvojim črevesjem? Reče, ne, moja prebava je dobra, pa ne gre se samo za to, da gremo enkrat na dan kakat, ne? Ja, dejansko ljudje poznajo samo vhodna pa izhodna vrata, zelo malo pa se zavedajo, da je to en tekoči trak, dolg kakšnih 12 metrov, na katerih dela zelo veliko prednih delavcev. In dolg časa je tudi medicina preučevala tisto, kar v roke prime, ne vem, črevo. Ni pa gledala vsebino, ker dejansko niso razumeli, da tistih, veste, če pogledamo kilogram do 2 kilograma oziroma liter do 2 litra črevesne flore ima vsak izmed nas. In to je tudi klasificirano kot nov organ, kaj ne da mikrobiom? Zdaj počasi dojemajo, da to ni kar tako nametanih 3000 razno raznih mikroorganizmov, ampak da oni delujejo z eno inteligenco organa. Prva zadeva, kjer verjetno vsaki nas gleda, se prej, to je en liter, torej en do dva takšna kozarca je treba spraviti nekje vase. To si zelo težko predstavljamo in to je sestavni del našega telesa. In ti fantje, punci, mikroorganizmi, kakorkoli jim rečemo, so tle, to je naša glavna, tako imenovana šengenska meja, ker kar smo dali v usta, to telo ne more skontrolirati. To, kar je prišlo noter, mora pasti v želodec, pa kar bo, pa bo. Prava asimilacija, trenutek, ko nekaj, kar je prej bilo od zuni, postaja del našega telesa, je takrat, ko prestopi iz črevesja v telo. In zaradi tega telo tam postavlja tok carine in policije, da tam pregleda, da nam teroristi ne pridejo noter. Dejansko, tako kot je v makrosvetu, je tudi v mikrosvetu in če je tam naša meja preluknjena, če tam nismo dobro opravili to delo, potem preprosto in kri, in organi, in naši možgani, in naše živčeve ima strašno velike težave, ki bi jih preprečili s tem, da poštimamo situacijo v črevesju. Ko berem različne knjige, ki se fokusirajo na različne dele telesa, ko berem tudi v vaši knjigi o možganih, pa potem o kandidi, pa potem o različnih takih in drugačnih izzivih, vedno se zdi, da se torej vrnemo nazaj v črevesje. Zdaj pa, če pogledamo recimo 1 do 2 litra oziroma kilograma vsega tega, kaj pa, če tega ni, kaj je pol namislila? Glavni problem nastane, ko en takav torej organ, dajmo mu tako reči, torej to ni kup zlopato nametanih mikroorganizmov, ti so uigrani med sabo kot en simfonični orkester in ko mi to s kakšno močno kemikalijo, kortikosteroidi, kemoterapijo, antibiotiki podremo, dobesedno nastane prostor, kot da bi jaz zdaj spraznila polovico tega. In ko tle nastane prazen prostor, potem v hipu nastane možnost, najmečija semena, oprostijo, so drugače zelo dobre, ampak danes tle igrajo vlogo nepridipravov. Ta slabi. Torej, ja, ta trenutek, ko spraznimo pol te kozarca in noter nasujemo
več drugih, dejansko predvsem kandida, predvsem ti zelo nadležni mikroorganizmi dobijo prostor, da se v nekaj ur namnožijo in napolnijo to, kar je preostalo. V nekaj urah se to lahko že zgodi. Mi si ne znamo predstavljati, veste, v svetu mikroorganizmov se stvari hitreje dogajajo kot v naših življenjih. Mikroorganizmi se obnavljajo na minute, na ure in en naredi dva, dva naredijo štiri in potem zadeve grejo nepredstavljivo hitro. Problem je v tem, da ko se ta prostor zapolni z nepridipravi, potem je zelo težko to počistiti nazaj. In tle ljudje ne razumejo, da nekaj dni kakšnega hudega nasilja nad telesom, ki ga naredimo, potem zahteva vsaj 3 mesece, da mi vrnemo stanje na zeleno vejo. Ker preprosto ne morete vi zdaj kvasovke, ko govorim recimo prav o kandidi, ja mislim, da smo to knjigo eno 15-krat že ponatisnili, ker očitno je večna tema. Ko govorimo o kandidi, kandido zelo težko zatreš. Prej boš pobil lastne celice, kot boš njo, zdrži vse živo, zdrži take ekstremne pogoje, ki jih mi ne zdržimo, torej treba se jo lotiti bolj inteligentno in ravno tle pridemo do tega, vojna nikoli ni rešitev, rešitev je tisto probiotično delovanje, rešitev je okrepiti, vzdrževati v kondiciji tiste, ki so dobri in delajo za nas, ker ti nam resnično rešijo veliko več težav, kot se mogoče mnogi, ki nas danes poslušajo in gledajo, zavedajo. Sama sem imela kot otrok veliko antibiotičnih terapij, pa se je zdravnici to zdelo dobro, da mi dela uslugo, da mi toliko krat to nudi in nek zdrav način življenja prakticiram res že vrsto let. Nekje pri 15 letih sem se že začela tega zavedati, a vendarle še danes rešujem napake, ki so bile narejene takrat. In to je, ni tako hitro konec, ne, boš rekel, vse 2 tedna pa bom nekaj delal, pa dejansko bo. Veliko rešitev si nam tudi pripravila, jaz predlagam, da stopiva tja, pa kar začneva s prvo, drugo, tretjo in z vsemi, ki jih lahko vsakdanje življenje vnesemo, ker dejstvo je, Sanja, da veliko lahko naredimo sami vsak dan. Ja, to vsak dan ljudje ne razumejo. Preprosto, tako kot se ne moremo najesti za leto vnaprej, tudi ljubiti se ne moremo za leto vnaprej in tudi pozdraviti se ne moremo za leto vnaprej. Ta tretji element ljudje težko razumejo, ko gre za mikroorganizme, dejansko gre za to, da jim moramo omogočiti normalne pogoje za kar precej dolg čas, da se situacija znormalizira. Gledajte, tudi ko je fronta, pa ko eni tam politiki podpišejo en dan miru, še ni konc zgodbe. Povojna obnova se šele začne in zamislite si, da res po neki fronti, ker se je nekaj že dogajalo v našem črevesu, se je treba loditi. Ja nisem zagovornik, da bi nadaljevali vojno in da bi se potem borili s kakšnimi kemikalijami ali kakšnimi močnimi zadevami s kandido, ker vedno zgubimo. Torej, skozi vsa ta leta, ko spremljamo tudi ljudi, ki so imeli težave s črevesno floro, ugotavljamo, da je najpomembnejše podpirati tisto, kar je dobrega. Zdaj, zagotovo, ko se enkrat zgodi razdejanje, ni druge, kot da probamo ta nastali prostor čim prej zapolniti z odpornimi probiotičnimi sevi. Zdaj, problem je v tem, da bi nekaj dobilo dovoljenje za prodajo, mora danes zadovoljiti pogoje trajnosti, varnosti in tako naprej. Zelo velik mikroorganizmov pa živi zelo kratek čas, ne bi preživeli v nobenem pripravku, tudi če je najboljši na svetu. Torej, če bi se šteli vse, kar obstaja na trgu, mi nikoli ne moremo kupiti vseh 3000, ki so noter. Tako. Mi lahko kupimo samo tisti začetni, neki spektar, seme, za začetek damo neko močno travo, samo da pleveli ne rastejo, potem pa začnemo naprej gojiti biotsko pestrost. Veliko ljudi me sprašuje, kaj pa te jogurti, pa drugi jogurti, seveda, zato ker jih bombardirajo z reklamami, kako to hitro naredi, žal, nič od tega nima moči, da bi zares spremenilo situacijo v našem telesu. Za kakšno vzdrževalna dela, to, ko mi malo že zalivamo, dobro travo lahko, ampak to ni močno seme. Tudi zelo veliko teh izdelkov ima seve, ki sem prepotujejo skozi telo in niso sposobni, da se naselijo. Torej, naselijo se takšni, ki jih naše telo že pozna. Bifidusi, acidofilosi, to so tisti glavni sevi, s katerimi lahko udarimo takrat, ko je treba na hitro povrniti izgubljeni teritorij, če danes
jaz tako generalsko razlagam. Ampak potem je treba napolniti še vse tiste špranjice, ki so ostale, kar pomeni, ne moremo zdaj papati še vedno sladkarije, pa krompirčke, pa neko hitro hrano. S tem to slabe, ne, futramo, ne? Ker s tem futramo slabe. In nikoli ne bo dovolj tistih, če mi na drugi strani ne bomo skrbeli, da pridejo še tisti, mogoče manj pomembni v orkestru, ampak še kako pomembni, da bi vse bilo v sozvočju. Torej, zelo pomembne so vse naravne fermentacije. Vsi sprašuje, kateri kruh pri kandidi in jim odgovorijo terapevti nobenga. Ja, mlečno-kislinsko fermentirani kruhi, nasploh fermentirana živila, so nekaj, kar omogočajo, da telo nenehno dobiva tako širok spektr ta pravih probiotičnih mikroorganizmov, da je to res nekaj čudovitega. Recimo mi doma fermentiramo rdeče zelje, rdečo peso, zeleno, korenček, ohrovt, standardno zelje, repo. In je noro tudi, dober, nekaj cajta ti vzame, ampak spet ni toliko, pocenije, pa res toliko ti da. Jaz zdaj spoznavam fermentacijo in vidim, da to je hvaležen svet. Ekonomija 21. stoletja. Res, gledajte, noter bomo dobili ven, več kot smo dali noter. Ja. To je edini donos, v banki nimate takega donosa. Dejansko, prej smo dali zelenjavo, ki bi jo zelo težko prebavili, van bomo dobili lahko prebavljivo zelenjavo, založeno z ogromno desnosučnih mlečnih kislin pa probiotičnih organizmov. Seveda, obstaja danes tudi veliko takih v tekočini. Dajmo razložiti še eno zadevo, kaj so probiotiki, kaj so prebiotiki. O ja, to pa definitivno. Ja. Probiotiki so po domači povedano seme za travo, prebiotiki so gnojilo za travo. Torej, če je zažgan travnik, če ničesar nimamo, bo zelo dolg trajalo, da tistih par preživelih bilkic samo s prebiotiki, z dobro hrano za črvesje opomoremo. In obratno, ko ste enkrat zasejali, potem je vzdrževanje zelo pomembno. Ne boste vsak dan preorali travnik, pa ga na novo zasejali. Ja, vsekako. Zaradi tega tudi pri količinah, na začetku, po kakšnem razdejanju, rabimo večje količine, potem pa je pomembna frekvenca. Še nekaj popestritev, ki ga bojo veseli naše črvesje, so vedno začimbe. Absolutno. Te močno, močno zavirajo delovanje patogenih organizmov. Torej, če v naše sladice, jedi in ostalo nasujemo dovolj origana, cimeta, vseh teh, ki so kardamoma, muškatnega oreščka, bomo zelo, zelo zajezili možnost, da tam dol nekaj divja. Kokosova maščoba je tudi ena od izjemno dobrih pripomočkov, ker zavira in parazite, in viruse, in kvasovke, in zajedavce, ne poškoduje pa lastne črevesne flore. Zeleni čaj, torej, če se že pregrešite, zdaj prihajajo taki dnevi, ko se bo težko upreti, a ne? Zeleni čaj zraven onemogoča, da bi se kvasovke prejele za naše črevesje, dobesedno jih odšpohtla. A res? Ja. Wow! Torej, jaz sem se zelenemu čaju izogibala, ker nikakršnih poživil ne uživam, ne kave, ne nič, pa sem rekla, no, bom dala pa še zeleni čaj stran. Ampak to me pa zdaj dejansko spodbuja, zeleni da bi ga še. Čaj ne zakisa, zeleni čaj dejansko je zelo močen antioksidant in ko gre za higieno našega črevesja, ravno preprečuje, ker ste glivice delajo tako kot gobe v gozdu, svoje micelije in največji problem ravno nastane, ko one zavrtajo v to naše zelo občutljive sluznice, dobesedno ga preluknjajo, od tam se začnejo alergije, od tam se začnejo vse te napihnjenosti, intolerance na hrano, torej zelo pomembno je, da imate eno špohtlo, ki to redno dol daje. Ok, zeleni čaj. Tudi probiotiki to počnejo, ampak čisto tako ne moremo se samo z eno stvarjo basiti. Tudi se ne zavedajo, da je kumina en od zelo, zelo močnih antibiotikov, antimikotikov, antivirotikov. Recimo, če imamo kakšne težave z glivicami, ki so sistemske, tako da nam že izbija na stopala, na kožo, močen kumin in čaj to zavira boljše kot nistatin. To so klinične študije pokazale. Seveda, za nekatere stvari se lahko pomagamo tudi z eteričnimi olji, močno protimikrobno delujejo skoraj da vsa. Tle toplo priporočam, olja eterična so premočna stvar, da bi jih uživali. Ta bližnjica zna biti nevarna, ampak zelo dobra so, če uporabljamo taka, ki so recimo certificirane za hrano, lahko aromatiziramo olje ali kakšno stvar. Ker pri eteričnih oljih tudi ni za šparat, ne? Vem, da obstaja na trgu ogromno sintetičnih, ki bo
bojo potem lahko naredile potencialno več škode kot koristi. Tačno, ko gre za eterična olja nasploh, tudi za vdihavanje, ker večina tega bo prišla v naš krvni obtok, enako velja za začimbe. To, kar se mi dve pogovarjamo, to sploh, kar se v tej oddaji pogovarjate, to velja izključno za ekološka živila. Da nekdo ne bo pomislil, da bo cimet z drevesa, ki so ga prešpricali z vsemi insekticidi ali fungicidi, deloval proti mikrobno. Ne more, ker se nikoli ni sam obranil pred mikrobi, so ga morali drugi varovati. Tako. Torej, le ekološka živila, ekološki čaj, ekološka maščoba, to ni noben fanatizem, ki ga mi zagovarjamo. To je edino, kar ima moč, da deluje. Zadnjič sem, mislim, da prav en izmed vaših knjig prebrala, da začimbe zelo tudi obsevajo z različnimi zadevami, preden pridejo vsem tiste, ki niso certificirane, kar je grozljivka. Ja, na seznamu radioaktivno obsevanih živil je največ začimb in zelišč. Šokantno, vendar, ko pomislite, da se to mora transportirati mesece in mesece v cenenih ladijskih prevozih, da se to skladišči na zelo čudnih mestih, potem je najcenejše to proti podganama, mišem in plesnim zavarovati kemijo, ne pričakujem kujte do takšnega čaja ali za čim bi bo kaj dobrega. Še eno stvar, ki jo uporabljam za dobro črvesno mikrofloro, bi se rada posvetovala. Vodi dodajen kis, jabučni kis, ekološki. Ja, nasploh jabočni kis je za ljudi, ki jim ta okus ustreza, po konstituciji zelo v redu. Ja rečem, ki ustreza, ker recimo zame pa nikakor ne gre, zaradi zelo, prav zaradi zelo slabega želodca. Tako da tisti, ki jim kis paše, kis je odlično univerzalno sredstvo, samo nekaj morate paziti, tudi kis mora biti narejen tako, kot je treba. Absolutno. Veliko ljudi pravzaprav se ne zaveda, da to, kar dobimo kot obliko kupljenega kisa, ni videlo naravnega procesa stvarne fermentacije. Za vse ljudi, ki bodo začeli z fermentiranimi zadevami, katera je najbolj osnovna zadeva? Recimo kisno zelje kot tako je fermentirano, ampak nekateri pa pravijo, a ne, to pa preveč soli. Kako je s tem? S katero zadevo je najlažje začeti? 2% soli je v zelju, to sploh ni veliko, ampak če imamo občutljive želodce, ne bomo na začetku sploh mogli prebaviti takih stvari. Dobro. Tako da frekvenca je bolj pomembna od količin. Začnimo tako, da bomo sok, ki se tle nabral, malo z vodo razredčili pa pili. Tudi pri vseh dietah dr. Budvigove, tudi tisto skutalano olje, to res doseže čudeže, ampak ljudje spregledajo, da je treba trikrat na dan še malo soka zeljnice zaužiti. Tudi kisava, tudi sirotk, to je vse tisto, kar deluje, ampak ne žlampati pol litra tega naenkrat, ampak recimo vsakih par ur narediti par požirkov, pa tudi, če razredčite z vodo. Pomembno je, da ne nehno nekdo patrolira. Je tako razlagam, da bi ljudje razumeli to, da pošljaš celo armado na mejo v eni uri, potem jih pa naslednjih 23 ur ni, a je to kakšna zaščita. Torej, če mi nočemo, da nam tle uhajajo snovi, da kandida dobesedno žura v našem črevesju, potem pa morate imeti nenehno patrolo. In patrolo so vse tiste snovi, ki skozi različne obroke pridejo tam. Potem pa v 3 mesecih rečemo, wow, zdaj se pa počutim čist drugače. Doktor Alfred Vogel, to navajate tudi na vaši spletni strani, da po vsaki antibiotični terapiji rabi črevesje ob ustrezni količini pro- in prebiotikov 3 mesece, da pride v ravnovesje. Ja. A v Paracelsus kliniki pa so ugotovili še hujše, da če se zadeve vlečejo, torej če ne govorimo samo, da nam se podrla ena kura kakšnih zdravil ali česa takega, torej če mi vlečemo to leta in leta, za vsako leto, ko vemo, da tle ni vse tako, kot je treba, računajte s tem, da saj 1 mesec intenzivne obnove telo potrebuje. Velja tudi za obnovo drugih organov. Še tole bi vprašala, nekje sem prebrala tako, pri antibiotikih eni pravijo, ko jih dobiš, nujno moraš do konca vse pojesti, nekateri pa pravijo, ne, to ni res. Ja, meni tudi pridejo stare mamce, pa tako, ja, veste, mi beremo vaše knjige, ta mama je bil na antibiotikih, pa ko je prišel k meni, smo mi to nehali, pa smo do konca z naravnimi sredstvi. Veste, pri takih zadevih rečem, neumnost delate. Treba je vse narediti in tudi mi vse te naravne rešitve, o katerih pišemo, pišemo jih z namenom, da se okrepimo dovolj do takih trenutkih resnično ne rabimo posešt. Ko pa enkrat pride do take okužbe ali take potrebe, ker brez močnih zdravil ne gre, je potem pa ne bodite preveč pametni, takrat je treba zadevo speljati do konca, ker en preživeli na fronti, torej patogeni,
lahko pove ostalim način funkcioniranja tega antibiotika in potem, če prekinemo kakšno izmed teh kur predčasno, povečujemo tveganje, da bomo razvili odpornost na tovrstni antibiotik. Torej, naslednjič, ko vas bo kaj stisnilo in ko vam bojo predpisali isti antibiotik, ta ne bo deloval. Torej, zaradi tega je potrebno iti do konca. Ampak lahko pa istočasno pomagamo, da ne nastane ta prazen prostor v kozarčku, kar pomeni, da hkrati, ko zaužijemo antibiotik, počakamo eno 4-5 ur, da gre van iz črevesja, potem pa zaužijemo takoj probiotik. Najlepša hvala za vse informacije, še kaj najdete na spletni strani, predvsem pa vse, kar ste koristnega slišali, naprej povejte. Ampak tega ni veliko. In ker je pa to dobesedno kristal, ki ima en svoj pomen, da so ljudje ugotovili, da je, so začeli žgati ametist.